Pevaj po poškodbi, vrni se med nami in plavaj še naprej. Takole, zdaj pa prihajamo do tistih prvih mest in na prvo stopničko prihaja Strnad Simon. To je bil Strnad Simon. Sedaj pa prihaja kraljica primorskih gorskih tekov. Z najdaljšim staležem tega tekmovanja. Čakamo, da na oder pride Mihaela Tuša. Bravo! Simon, prvi zares skupaj z Mihaelo, dejmo zraven torte. Yeah.